Živijo. Govoriva o Francetu Bučarju. Danes sva zvedla, da je France Bučar umrl. Rojen je bil leta 23, na začetku leta 23. Nedvomno en najpomembnejših ljudi 20. stoletja. Hkrati tudi pomemben publicist 21. stoletja. Tako da ne morava govoriti samo o osebnosti konca 20. stoletja. Kdaj si ga prvič videl? Jaz sem se prvič z njim srečal še kot študent. Jaz tudi. Ko sem ga poklical za pomoč pri enem pismu, ki sem ga pisal, je bilo zelo občutljivo pismo, s tedanjo nomenklaturo Zvezo borcev in podobne zadeve, in potem sem ga prosil, če lahko pogleda, in je pogledal in dal nekaj tehnih pripomb na pismo. Jaz sem ga prvič videl tam sred 80-ih let. Jaz tudi kot študent. Vem, da je takrat imel neko sodelovanje na družboslovnih dnevih in je na fakulteti, ki je sicer takrat veljala za režimsko, vendarle imel možnost predstaviti nekaj pogledov na upravo. Tukaj je bil dober strokovnjak. Je pa tako, ne? On je bil v 60-ih letih, tudi v 70-ih vrhunski strokovnjak za vprašanja javne uprave. Na to je gledal pač z pravnega vidika, z vidika kibernetike tudi. Na to temo je študiral v Filadelfiji, če se ne motim, dobil Fulbrightovo štipendijo in prek tega tudi prišel v stik z svetovnimi intelektualnimi tokovi, ki so ga pa seveda potem odpeljali daleč stran od tokov politične misli, ki jo je gojila slovenska pa jugoslovanska nomenklatura. Zaradi tega se je sredi 70-ih let potem tudi na precej grd način moral posloviti od predavanj na pravni fakulteti. Nek status je sicer na pravni fakulteti ohranil, ni pa več predaval, zaradi tega, ker je bil skeptičen do Kardeljevih domislic o samoupravljanju in drugih stvareh. Iz tega časa je tudi knjiga njegova o upravljanju, ki je bila tako precej neopažena, pa hkrati pomembna. Tako da, dejva reči, med letom 75 pa 90 je veljal za, oziroma ne veljal, ampak je bil disident, ki je bil hkrati eden najbolj, v narekovajih, pokritih strani službe državne varnosti na tej disidentski sceni, opredalčkan kot pripadnik meščanske desnice. In tako, kot pripadnika meščanske desnice sem ga jaz tudi spoznal za nek intervju, bil sredi 80-ih, pol objavljen na Radiu Študent. Nazadnje sva se pa menila o tem, kaj je z njegovo smučarsko sezono, a bo še kdaj tekmoval. Doktor France Bučar je v pozni starosti še vedno smučal, hodil na Vogu in cel Bohinj ga je bil poln. Tam je živel, on je Bohinjc. On je Bohinjc, živeč malo v Ljubljani, ampak zelo rad se je v rojstni kraj vračal. On je bil predvsem, mimogrede, na smučariji smo se večkrat srečali, on je res smučal. On je res smučal. On je res smučal, ja, in na Voglu in na Kobli takrat, če se spomnim, in pol smo se ostali pa malo podebatirali, ampak on je bil po svojem karakterju je bil samonikl človek in bil je velik avtonomist. On je v svojo, ko ne rečem, politično kariero nekje kot disident začel v Škofovih zavodih kot gojenc, ki se ni s klerikalno oblastjo nekako ujel. Je bil krščanski socialist, rečemo. Krščanski socialist nekako, bil je tako relativno precej dobro izobražen, govoril jezike in tako naprej.
In potem je šel v partizane in v svojem začetnem popartizanskem obdobju je celo delal z Ivanom Mačko Matijo. Ampak nikoli, saj tako, še zadnjič, ko sem se z njim pogovarjal, ne je bilo to še letos ali je bilo, zdaj ob izidu knjige, ker sem jaz pač bil na tiskovni konferenci z njim, oziroma smo skupaj debatirali, je pripovedoval, kako je bil recimo Ivan Maček Matija izredno impulziven človek, ne, in je hitro kaznoval človeka, in grede od mojega starega očeta je imel zaprtega, ne. In potem je povedal, kako se mu je enkrat trmasto uprl in pričakoval vse najslabše. France Bučar Ivanu Mačku in Maček Matija je takrat odreagiral tako, da mu je bilo všeč, da si mu nekdo sploh upal pred. Ne. In tak je bil doktor Bučar, on je bil samonikl, ne. On praktično ni spoštoval nobene avtoritete razen tiste z argumentov. Ne. To je dejstvo. In večkrat je bil zelo kontroverzen, večkrat se ga je dalo razumeti zelo kontroverzno, večkrat tudi pod krvici, jaz sem tudi nekaj krivic naredil, priznam. Ampak v končni fazi mu je treba izraziti spoštovanje. On je bil nekdo, ki je slovenski državnosti podaril svoje srce, bil je predan nacionalni ideji, ne, v klasičnem starem pomenu besede, tisto, kar je danes v bistvu že mladim rodom muzealična vrednost, ampak on dejansko je bil avtonomist, on dejansko je bil tisti, ki je videl v Sloveniji od začetka velik potencial za svojo lastno državnost in suverenost, na tem je delal in mislim, bil ključna figura. On je seveda v drugi polovici 80-ih v krogu Nove revije nedvomno izjemno pomemben, ne, je med avtorji in strategi, ne, 57. številke. Tisto, kar je pa... Takrat je v nacionalnem programu pisal 57. številke. Imaš, jaz jo imam doma. Imam, ne. Kar je pa zelo pomembno, ne, je pa to, da je on naredil pomembne šive v mednarodno skupnost. Ne. On je v času, ko je tudi zoper njega in ostale avtorje Nove revije potekala neka gonja zaradi teh idej, obiskal na povabilo Ota von Habsburga. Se spominjaš tistega govora v Štrasburu? Se spominjam in kar je treba reči, ne, je izjemen državljanski pogum človeka, ne, ki pozove mednarodno skupnost, da zapre finančne pipce Jugoslaviji, pa ne zato, ker bi bila to neperspektivna naložba, ampak ker bi bila to naložba v nedemokratično entiteto. To je bilo pogumno, ja. Zaradi tega si je tudi nakopal oznake svojih partizanskih kolegov, ne, o narodnem izdajstvu, tako rekoč, ne. On je osebno prijateljeval z Otom von Habsburgom in je bil tudi predsednik panevropskega gibanja v Sloveniji. Ne. Če se spominjaš, enkrat sem šel z njim na njegovo vabilo v Štrasbur in mi je tudi odprl vrata za intervju z Otom Habsburgom, se spominjam. Ne. Ampak, če je, saj tako sem dojel, če je to panevropsko gibanje kakorkoli dišalo potem, da Slovenija ne bi imela svoje avtonomije, je on svojo avtonomijo Slovenije postavil na prvo mesto, to je bilo očitno. Ne. Ja. Dej, druga točka, ne, kar se jaz spomnim, ne, doktorja Bučarja, je pa vezana na obdobje 88-90, to je čas delovanja odbora za varstvo človekovih pravic. Da je ta odbor za varstvo človekovih pravic, ki ga je vodil Igor Bavčar, je bil organiziran tako, da je obstajal nek ožji gremij, ki se imenoval Kolegi, ki se ga je udeleževalo okrog 20-25 ljudi, pa so bili ti sestanki tega gremija zaprti. Jaz sem bil na te sestanke mlajši član kolegija, ki je smel tam poslušati starejše ljudi, sem pač imel priložnost to opazovati. Kar je bilo zanimivo, bilo to, ne, da ko se je sprejemali neke pomembne odločitve, ne, doktor Bučar ni bil med tistimi, ki bi takoj rekel, tako pa tako je treba narediti. Ne. Je pa vedno, ne, ko je bilo neko odločitev za sprejet, malo s tresočim glasom Bavčar vprašal: France,
kaj si pa ti misliš. Ne, in je profesor tako zelo sintetično stvari povedal in se mi zdi v tistem času, še ni bilo povsem jasno, ne, kam gredo stvari, dal nekaj zelo dragocenih napotkov pri usmerjanju množičnega civilno-družbenega gibanja, ki je ob koncu 80-ih obstajalo. Jaz sem slišal, da je imel v življenju dve veliki razočaranja. Ne. Prvo je bilo izid druge svetovne vojne in partizanskega gibanja, kateremu je pripadal, drugo je bilo pa osamosvojitev Slovenije in država, kakršna je potem nastala. Razočaran je bil pa zaradi tega, ker si je to predstavljal drugače. Recimo Slovenijo, samostojno Slovenijo si je on predstavljal kot suvereno državo, v kateri bodo noter elementi pravičnosti in pravnost bo delovala pač v tem smislu. Ne. In ko se je začela vsa ta korupcija, ko se je začela vsa ta privatizacija in tako naprej, je bil najprej kritičen, pol je bil skeptičen, pol pa imam vtis, da se je kar malo umaknil. Ne. Se je umaknil v pisanje. Ne? Namreč ne gre spregledati, ne, da je on v zadnjem desetletju dal na knjižni trg večje število knjig, za katere se da reči, da so praktično vse po vrsti bile uspešnice, ne glede na to, da gre za materijo, ki je zahtevna, ne? Ki je zahtevala intelektualni napor, da način njegovega pisanja nedvomno ni bil enostaven, pač izhajal je iz sistemske teorije, na tem je gradil svoja pravno-sociološka, zgodovinska zapažanja in je prek tega komuniciral z javnostjo in izražal svoje nezadovoljstvo ali pa razočaranje, ne, s tem, kam je stvar pripeljala. Ne. Dej, hkrati pa tako, ne, da na nek način je imel pa na rekovajih privilegij, ne, ker je pa vendarle osebno, ne, poznal ljudi od leta 1945 naprej, ne, pravi in ljudi, ki so po letu 1945 prevzeli oblast, ker je vendarle se gibal nekaj časa precej v bližini oblastnih kabinetov tudi, je nekaj funkcij teh kabinetnih, šef kabineta upravljal tudi v 50-ih. Nomenklatura mu je pa takrat, ne, kar močno zamerila, ker se je vendarle odločil za to, da študijem nadaljuje. Ne. Pravi, on je pravno fakulteto končal praktično z nočnim študijem, ne da bi kdorkoli vedel v nomenklaturi, da on fakulteto vendarle namerava končati, ne, ker ni bila ravno odlika revolucionarjev, ki so leta 1945 prišli v oblastne palače, da bi jih prav zelo zanimala omika izobrazbe in tako naprej. On je to sklenil pripeljati do konca in je mislim, da tam leta 1948 že, ne, diplomiral, ob tem, da je treba vedeti, ne, da je to bilo izjemno hitro, če upoštevamo, da je bil vmes še v partizanih, ne, mimogrede, ne, on je bil med tistimi, ki so ukorakali tudi v Celovec, ne, s kokrškim odredom. Takrat je bil po letu med leti 91, 92, 93, takrat, ko je prišlo do prvih načrtov privatizacije, to je bil njegov prelom za Demosom, katerega konstitut je bil on sam, ne. In takrat, če se spomniš, tudi se spominko Hribar, ki je rekla, ustavite desnico, ano, da takrat je šlo že za njegov uvid, da se v bistvu vzpostavlja neka ideološka želja povezana z lastniškimi aspiracijami in on si takrat uprl tega, jaz takrat tega nisem razumel, po prvič povedan, zato ker sem mislil pač, da je v bistvu stopa na pot neke nove kontinuitete. V bistvu pa danes razumem, da je pač njegova skrb bila v tem,
Kar se je kasneje seveda izkazalo za resnično. Ne. On nikdar ni prenesel logike oportunistične oblasti, bodi si rdeče, bodi si črne, bodi si klerikalne, bodi si bolševistične. Ne. In to je bila vsebina njegove knjige, ko je takrat, če se spomniš, ko je pisal Prehod čez Rdeče morje, to je poskušal pojasniti. Ne. Poskušal je pojasniti, kaj sodobna država je. Ne. On je čez upravo mislil samo v bistvu politično filozofijo moderne države, ne, ki je bila pa pri njemu vedno tudi narodno opredeljena oziroma nacionalno opredeljena. V zadnji knjigi, ki sem jo zelo nadrobno prebral, zato ker sem pri njej pač pri predstavitvi v Mladinski knjigi tudi sodeloval, ne, pa praktično o Sloveniji ni več govora. Pri zadnji knjigi on govori o svetovni ureditvi, govori skratka, kot da bi se poslavljal iz planeta, v katerem je ugotovil, da ima širše dimenzije kot ena mala podalpska državica, ki je v bistvu nikoli ni bila sposobna misliti dlje kot do svojega nosu. Ampak tega ni na glas povedal. Zdaj se samo dal razumeti. Jaz bi to epizodo, ne, ki se je zgodila leta 1991, ne, z razpadom Demosa, vse dileme vezane na privatizacijo, tukaj bi malo dopolnil. Ne, vendarle, ne, človek, ki je intelektualno se formiral v kontekstu sistemske teorije, ki predpostavlja določeno ravnotežje ne samo treh vej oblasti, ne, pač pa tudi družbenih podsistemov, ne, gospodarskega, političnega, finančnega in tako naprej. Ne. In participacijo, ne, pri tem. Ne. In tisto, kar je on zaznal leta 1991, ko je prišla na dnevni red tematika o načinu privatizacije, je bila nevarnost, da si politični razred podredi ekonomski podsistem. In njemu se je zdelo nedopustno, ker je pa potem tudi zelo velikrat ponavljal v kontekstih vladavine levice, ne, da bi politični podsistem dominiral ekonomskemu podsistemu. Ne gre za to, da bi on gojil idejo, da mora ekonomski podsistem dominirati političnemu. Ne. To bi bilo enako narobe, sem prepričan, ne, če bi bili v tej situaciji. Pač pa ne, je izhajal iz imperativa, da družbeni podsistemi morajo med seboj biti v določenih ravnotežjih moči, nihče ne sme biti premočan. Ne. Zaradi ambicije, ne, da desni del Demosa privatizacijo pele na način, ko bi politika zelo odločno lahko ukorakala v podjetja. Zaradi tega je on tudi sodeloval na tem zadnjem forumu Demosa, ki se je zgodil v gostilni Pri Krači 30. decembra leta 1991. Ne. Seveda, ne, ta spor znotraj Demosa je na nek način vplival na njegovo nadaljnjo politično kariero. Ne. On je ostal predsednik parlamenta do konca leta 1992, je pa potem ponovno kandidiral na listi Demokratske stranke in bil še za 4 leta izvoljen v državni zbor. S tem se je pa njegova politična kariera končala, ker ni želel se priklopiti tistemu delu Demokratske stranke, ki se je potem integrirala v Drnovškovo LDS. Ne. Potem je kandidiral še za ljubljanskega župana, pa žal neuspešno. Ne. Protikandidat je bil pa dr. Rupel. Ki je zmagal. Ja. Podporo, mislim pa, da morava reči nekaj stvari o 90-92 ali pa 90-91. Mislim, da je pa to tisto jedro, os življenja profesorja Bučarja, to je kulmen njegove misli in dela. Ne. Kjer je pravzaprav lahko na nek način dal na voljo, na razpolago naciji, če sva patetična, Ja. vse svoje izkušnje, intelektualne premisleke, strateške premisleke, znanje, in tudi zaradi teh njegovih izkušenj, znanja, intelekta
so se stvari leta 1991 išle dobro. Ne? On je bil tisti, ki je, in to mu zgodovina pač bo vedno priznala, razglasil samostojno slovensko državo v parlamentu. Ne? Prvič, drugič, ne? Leta 90 na prvem zasedanju parlamenta, skupščine, je razglasil tudi konec državljanske vojne. Latentne državljanske vojne, ali je... To je bilo simbolno dejanje. Ne? To je bilo simbolno dejanje, bilo je pomembno dejanje, bilo je pa na nek način, bi rekel, nerazumljeno. Ne? Je do današnjega dne in vedno bo, dokler bodo pač te generacije žive, zato ker se napajajo pač v sodobnih konfliktih se napajajo zgodovinskih menikov. Ne. Ampak takrat je, jaz se točno spominjam, ko sem z njim enkrat pogovarjal, mislim, da je bil pa takrat ameriški ambasador, ko se je bil Weinberger, ko se je pisal, ali Eagleberger? Zimmermann. Ja, Eagleberger je bil prej, ne? Ja. Potem je pa začel... Zimmermann in mu je takrat se je z Bučarjem sestavil in to mi je Bučar sam prepovedal, zelo jasno povedal, karkoli bo Slovenija storila, naj stori na praven način. Ne? In on si je to res zapisal v srce kot pravnik in kot razumen človek in rekel, pazili smo, da so popolnoma vse poteze bile verificirane v državnem zboru in zato so oni najprej sprejeli akt o tem, da akti Republike SFRJ prenehajo. In skratka, po vrsti potem šele je sledila razglasitev in če se spomniš takrat, ko smo bili na proslavi in tako naprej, ko sta tista dva miga letela, ne, sta ta dva miga letela pravzaprav nad stanjem, ki je bilo pravno čisto in nedefinirano za celotno Jugoslavijo in bilo popolnoma drugače, kot če bi naredili recimo puč, ne, tak. Oziroma, če bi to naredili samo s političnimi deklaracijami, kot je počela sosednja Hrvaška, ne, ki je imela na čelu država generala, mi smo imeli pa pravnika. Tudi to mi je gospod Bučar povedal, takrat so se Hrvatje hodili inštruirati k Slovencem, tudi k njemu oziroma k naši ekipi, ki je to počela in so dobesedno prepisovali vse, kar so Slovenci imeli, potem pa pol dneva prej razglasili samostojnost. Ne. Ja. V obdobju, ki ga omenjava, ne, je bil profesor Bučar tudi predsednik ustavne komisije. Ne. Zdaj, ta njegov napor je rezultiral s sprejetjem ustave decembra 1991. Ne. Mislim, da ustava, kakršno smo dobili pod njegovo komando, je dobra, ne, je sodobna, z minimalnim številom ugrajenih, računalniško rečeno, hroščev, ne. Mogoče s kakšno nerodnostjo pri implementaciji, ampak pustimo to. Ne. Je pa bil zelo skeptičen pa do posegov, ne, v to ustavno materijo. To je res. Ne? In vedno, oni so se zgledovali takrat po nemški ustavi in njegova parola je vedno bila, to je dejansko, to se ne spreminja, če pa že, pa s tresočo se roko. Ne? Dobro. Malce bila tiho v spomin na profesorja Bučarja. Ja, se je zaslužil.